ja sam Zoja. Sam članica Crazy Dog pivovarne. Smo craft pivovarna iz Žirov. Smo v bistvu najviše ležeča craft pivovarna v Sloveniji. Pivovarimo že od leta 2017. Smo prisotni na lokalnem področju, se pravi Žiri, Poljanska dolina. Zelo dobro zastopamo tudi Škofjo Loko. Lokalno smo najbolj poznani po Žirovcu. To je v bistvu English Ale, je tak izmed vseh najbolj podoben lagerju, no ni pa čist tipično, ni tipični ali tipični lager, ampak je tak zelo pitno. Za škofjološko gostilno Prepepec smo pa prav posebej zvarili pivo, za katerega recept je napisal gospod Janez. Že zelo dolg časa je hotel imeti svoje pivo in no, tak je fol. Anže ga uslišal in skuhal prav za njega.